Dobar dan, jaz sem Andrej Brenci, sem kustos za etnologijo v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož. Če bi nekaj nakratko povedal o našem muzeju, naš muzej je zelo star, ustanovljen je bil 1893. Danes smo mi splošni oziroma kompleksni muzej z oddelki za arheologijo, kulturno zgodovino, zgodovino, etnologijo in restauratorskimi delavnicami. Poleg več stavb v Ptuju in gradu v Ptuju, ki ga imamo, je še naša izpostava tudi v Ormožu. Na Ptujskem gradu imamo že dolgo let zbirko tradicionalnih pustnih mask, ki si jo lahko ljudje oziroma obiskovalci pogledajo v nekdajni grajski konjušnici. Če grem, bi se kar takoj zdaj orientirali na te tradicionalne pustne maske. Ptujsko območje, torej Dravsko polje, Ptujsko polje, Haloze in Obronki Haloz so od nekdaj poznani po velikem številu raznolikih tradicionalnih oziroma starih pustnih mask. Zanimivo pa da je to geografsko, prostorsko zelo majhen teritorij. Če bi gledali vzhod, zahod, sever, jug, je to vsako smer po par kilometrov. In velik slovenski poznavalec Niko Kuret, poznavalec maske, ta teritorij imenoval kar Slovenija v malem, kajti na takšnem majhnem teritoriju srečamo vse, na enem kupu toliko teh različnih mask, ki jih srečamo lahko samo po celi Sloveniji. Ne morem povedati, da te ptujske maske, ki te, niso nekaj posebnega, ampak se jih poznajo tudi drugod v Sloveniji in v drugih državah. Če bi se zdaj, vse te maske tradicionalne izvirajo iz podeželja, to so podeželske maske in nikoli niso bile v mestu. Kdaj te maske nastopajo? Ne? Nastopajo v pustnem času in če se vrnemo v preteklost, pustni čas je vedno bil samo v ponedeljek in torek. Še do druge polovice 20. stoletja je bilo tako. To se pa spremembami načina življenja in z ptujskim korentovanjem, to je tem velikim pustnim festivalom, se pa tudi spreminjajo ti pustni časi. Ljudje se začnejo šemiti že v soboto, nedeljo in celo prej. Na ptujskem območju pa je nekaj posebnega, da se pustni čas začne po svečnici. To je 2. februarja in traja do pepelnične srede. To nikjer ni, ampak to, verjetno je to zato, ker so že pred par desetletji kurenti začeli zahajati v mesto in tudi druge kraje mnogo dni ali več tednov, 2 ali 3 tedne pred pustnim časom in pred nekaj 30 leti ali mogoče malo več, se je uveljavilo pol to pravilo, da nastopajo od svečnice do pepelnične srede. No in zadnja leta, oziroma zadnjih 20 let, se pa je tudi uveljavilo to, da se zberejo na svečnico ob kresu v vasi Budina in zdaj že tudi potem drugod in pričakajo tam z zvonci in ježekami ob ognju polnoč, da lahko pričnejo z svojimi obhodi. Če se da bi bolj na podrobneje ogledali te pustne maske, najbolj poznan je danes in tu in širom tu drugod, je kurent ali korant, korant ga imenujejo na podeželju. Danes ločimo na splošno med tako imenovanimi pernatimi korenti, ti imajo na glavi takšne velike perute, ki predstavljajo ušesa, in pa rogatimi korenti, to pa so, ki imajo na glavi prave goveje rogove. Glavnem, pernati korenti so v glavnem doma tukaj na Ptujskem polju in v okolici Ptuja, rogati pa na Obronki Haloz, v Lancovi vasi in v Halozah. Torej, to je generalno ločevanje teh kurentov. Če kurenta opišemo, kako izgleda, torej ima veliko kapo iz ovčje kože z naličjem, s temi ušesi, z dolgim jezikom, brki in zobmi, oblečen je v ovčji kožuh, prepasan z verigo, na kateri je 5 zvoncev, v rokah pa vidi to ježeko.
To je taka generalna podoba kurentov. In danes so ti kurenti pravzaprav si zelo podobni, kajti vsi so proizvod, obrtniški proizvod, in tako da ni nekih velikih razlik med njimi. Če pa se vrnemo nedaleč nazaj, je pa bilo čisto drugače. Včasih pred tem pojavom kurentovanja so si fantje izdelovali kurentije, to je kurentove oprave, sami. In izdelovali so jih različnih odpadnih materialov, ki so jih našli doma ali nekje druge. In zato so bile te maske čisto drugačne. Vsaka je bila drugačna, bile so bolj strašljive. In če naredimo primerjavo po slikovnem gradivu med starimi in današnjimi, vidimo zelo velike razlike. In tudi včasih teh kurentov ni bilo veliko, ampak vsaki vasi jih je bilo nekaj. Danes je se to razvito spremenilo. Sploh od takrat, ko so pričeli kurenti zahajati v mesto, in v mestu so se formirali tudi te skupine kurentov, tako da danes imamo podeželske skupine kurentov in mestne skupine kurentov. Vse delujejo v okviru nekih društev in po nekih zadnjih informacijah jih je več kot 1000. Torej nenavadno število za tradicionalne maske. Naj še omenim to, da so leta 2017 so bili obhodi kurentov, torej obhodi od vrat do vrat, od hiše do hiše, dani na seznam svetovni register nesnovne kulturne dediščine UNESCO. Poleg pa imamo še zelo druge tradicionalne maske. Najbolj pomembni so orači. Orači so bili še v prvi polovici prejšnjega stoletja in še prej najbolj pomembna pustna skupina. In to skupino sestavlja več ljudi, ali glavne so fantje, ki eni vlečajo voz, začne voz plug, za plužar je torej tisti, ki pluži, je kurent, zraven je pokač, ki naznanja njihov prihod na kmečko dvorišče, polje pa sejavec in pobrač ob enem, ki seje pleve za debelo repo, dobro letino in pobira darove. No in ko pride na kmečko dvorišče, zavorijo simbolično brazdo in posejejo vse za dobro letino. Kurenc, ki nastopa pri oračih, moram povedati, da je njegovo prvotno mesto kurentov pri oračih. In kurenti so nastopali v preteklosti samo z orači, kdaj so se osamosvili in pričeli samostojne obhode, je težko ugotoviti, vendar po nekih virih bi naprimer na Ptujskem polju se lahko zgodilo v drugi polovici ali proti koncu 19. stoletja. Naprimer v Halozah se samostojni obhodi celo začnejo v 70. letih 20. stoletja. Ampak orači, ki so bili prej zelo pomembna skupina, sedaj so na podeželju in jih ni veliko, čim je primerjavi s kurenti. Isto velja tudi za vse druge te tradicionalne maske. To so rusa, to je konjska maska ali živalska maska, ki želi dobro plodnost in zdravje pri živalih. Pol je medved, pol je picek, kura, to so otroške maske, to so ptičje maske, pol so vile, pol so ploharje, kopanja, kada se dobeno dekle ali obratno ni poročilo ali omožilo, so fanti so vlekli po vasi plohali korito, na katerem je bil slamnati ženin ali nevesta. Pol imamo pustnim sprevodom, so še priključeni tudi baba nosi deda ali ded nosi babo, cigani in pa zeleni juri, to se tukaj se mora reče haloški jurek in rabolj, ampak to ni pustna maska, temveč je to spomladanska maska. In ta maska je že konec 19. stoletja prišla v pozabo in se je v 80. letih v Halozah obudili k življenju. Če se vrnemo na to, na našo postavitev, načelo postavitve je kopjaš. To je lepo oblečen mladenič s kopjem, okrašenim kopjem, ki pa ni pustna maska, ampak njegovo mesto je na kmečki svadbi, ker streže ženino in nevesti. Ampak ko je bilo prvo ptujsko kurentovanje, 1960 organizirano,
so si so razmišljali, koga bi postavili na čelo povorke in so se spomnili teh pokopijašev, in ki so pol tako ostali celo do danes. Če se malo omenimo take zanimivosti, na primer, v preteklosti, nedaleč nazaj, je bilo na ptujskem območju pustovanje na podeželju prepovedano. Ker mnogo krat, za vsakega pusta je prihajalo do sporov, pretepov, bili so tudi, vsakokrat so koga tudi ubili. In na primer 1924 je ptujsko okrajno deželno glavarstvo prepovedalo pustovanja. In ta prepoved je trajala vse do konca druge svetovne vojne. Samo prepoved ni prekinjena, da se ljudje ne bi šebeli, samo niso se upali hoditi po cestah, kajti tam so jih pol zgrabili orožniki in vzeli opremo in jih kaznovali. Tudi, če to omenim, da pustovanje je bilo tudi prepovedano v koncu 19. stoletja za časa Avstro-Ogrske, razen ravno zaradi že prej omenjenih razlogov. No. Tega danes več ni. Ne. Včasih je bilo tudi drugačno pravilo, kdo se je lahko šemi. Ne. V preteklosti do 50-60 let prejšnjega stoletja je bilo to v domeni moških in fantov. Torej, dekleta in ženske se niso šemile. Pol pa se to spremeni in danes imamo tako, da se lahko šemijo vsi. Ne. Otroci, ženske, moški. Prej je bilo nemogoče, da bi se v kurente šemili otroci ali pa ženske. Danes je to čisto nekaj samoumevnega. No, če bi še pa prišli na to ptujsko kurentovanje. Ptujsko kurentovanje je velika prireditev, ki poteka v Ptuju že od leta 1960. Njen glavni dogodek, tudi zdaj, ko je ptujsko kurentovanje razširjeno na več dni, je nedeljska pustna povorka tradicionalnih, teh starih pustnih mask in karnevalskih mask. Že v 50-ih letih se je opažalo, da to tradicionalno pustno šemljenje prehaja v pozabo. In mnogi ti pustni liki so enostavno izginili, ljudje se več niso šemili. In to je bil tudi eden razlogov, da se je ta prireditev organizirala. Torej, da se ohranijo ti pustni običaji. Po drugi strani pa je bil tudi namen, da to kurentovanje preraste v en večji festival, folklorni festival in pa tudi karnevalski festival, torej tudi festival karnevalskih mask. In to se je vse uresničilo. Leta 60 so nastopili samo te tradicionalne maske iz tu bližnjih Markovec. Pol pa se naslednje leto so se že priključili karnevalski del, pol tradicionalske iz drugih vasi in tako dalje. In pol z leti preraste to ta karneval v neki mednarodni pustni karneval. Pustni karneval in zadnje dve leti se je zgodilo to, da ni bilo uradnega stanovanja zaradi te epidemije. Ampak ljudje so se kljub temu spontano našemili in sformirali neke te pustne povorke.